Kaj pravzaprav prinaša dobrega za male države ali pa za Slovenijo? To je ključno vprašanje, ki nas zanima. Po mojem prinaša najprej nasploh rečeno veliko dobrega, predvsem zaradi tega, ker bo zaščitila z zelo jasnimi pravili in strukturami, predvsem šibkejše v mednarodnih odnosih ali pa v odnosih znotraj Evropske unije. Jaz sem že večkrat dejal, močne nacije, močne države ne potrebujejo jasnih pravil. Medtem ko šibke nacije, šibke države potrebujejo jasna pravila igre, če ne živijo skupaj in rešujejo skupnostne probleme. Seveda bo pa prineslo tudi vrsto konkretnih rešitev. Največ se govori o predsedniku Evropske unije, pa o skupnem zunanjem ministru. To so verjetno najbolj pereče vprašanje, vendar, ali pa aktualno vprašanje, vendar prinaša vrsto tudi drugih vprašanj. Recimo parlament bo pridobil na pristojnostih, kar je dobro za evropsko demokracijo, o kateri so govorili, da je v krizi. Prineslo bo pa tudi možnost, da kakšna članica se naveliča bivanja v znotraj evropskem okviru in lahko tudi izstopi. Jaz mislim, da bo prinesla večjo učinkovitost, večjo transparentnost dela in večjo vključenost državljanov preko Evropskega parlamenta pri kreiranju evropskih politik. Konkretno za Slovenijo prinaša še enega dodatnega poslanca, kar je zelo dobro. Mi bomo dobili v svoje vrste v nacionalno delegacijo še četrti mandat. Upam, da se bo gospa Zofija Mazej Kukovič čim prej pridružila naše skupine, ki bo štelo potem 4 člane v EPP, kar je zelo pomembno tudi pri nekaterih delitvah funkcij in del znotraj politične skupine.